tem planetu naredimo vsak dan 100 milijonov selfijev samo na androidnih napravah. 100 milijonov? Ja, in to so že razmeroma stari podatki. In zavedati se moraš, da v bistvu teh 100 milijonov selfijev so samo fotografije, ki so objavljene na omrežjih. Dejansko fotografij sebe naredimo še bistveno več. Ampak neuspele zbrišemo in objavimo samo najboljše. Tako da pri tem, ne, ko smo ravno pri tem pojavu, se moramo vedno zavedati, da so vsi izbrisani selfiji dejansko naš pravi jaz. Ne pa tisti, ki ga tako izberemo, selekcioniramo in potem prilepimo na omrežje. Tam smo vedno najlepši, najboljši, v najboljši luči se pokažemo. Tudi izpilimo svojo podobo na ta način, da jo polepšamo z beautifierjem recimo. Beautifier, to je polepševalnik. Ne? Nastaviš si na telefonu, fotografiraš sebe in potem nastaviš svojo lepoto od nič do 10. Pač nič si tak, kot si dejansko. 10 pa je tako, res lepši človek. Ne? To je v bistvu tako kot slika Doriana Greja. Pač vedno lepši postajaš. In že to vodi v začaran krog, ko vidiš same lepe ljudi, ne vem, tvoje sošolce iz osnovne šole, je pa kako pa ta dober zgleda, pa vse ljudi, ki so pač tudi urejeni, naličeni, razgaljeni seveda, potem moraš še ti pokazati sebe, ne? Po eni strani to vodi v kolektivni narcisizem, po drugi strani pa hkrati v probleme, v frustracije zaradi tega, sveta, ki se ti prikazuje po zaslonih. Ker tam vse lepo, perfektno. Redko kdo se pokaže v slabši luči. Posebej na nekaterih omrežjih. Na TikToku, Instagramu sem zdi, da sta prav dve taki tipični omrežji. V bistvu, zaradi tega, ker živimo s kamerami skoraj povsod in ker imamo povsod možnost narediti svojo fotografijo, živimo kot v Trumanovem šovu. Poglejte si ga, ker je odličen prikaz današnje realnosti, on je oseba, ki živi v resničnostnem šovu, pa tega ne ve. Pa ne ve. Ja. In zdaj, recimo otroci, ne, ko pridejo na dan dobesedno, kaj je prva stvar, ki jo zagledajo? Ne, očetov, obraz pa mamin obraz, ko ji ga podajo na roče, ampak oko kamere, ki ga posname. In to je tista prvi vtis, ki ga dobi človek.